Dobrodošli v Potujemo z Lucijo, epizod 1. Ne, ni epizod 1. Epizod, I don't know, season 1. Čau! Hello, hello, blog, in dobrodošli nazaj v novem videu. Danes je 3. april. What? V glavnem, april je že, nemo vprašati kako, ker še sama ne vem kako. Jaz se odpravljam danes v Frankfurt, v Nemčijo in sem rekla, da vas vzamem sabo. Ne bom preveč dolgo vezla tale v vod, mečka si moram dati samo še parfumčka, oziroma tole je bolj taka vodica, tako da ni problemčka, če dam malo več. Ker itak bo zbledel. Preden pa karkoli začnemo, pa seveda ne pozabite se naročiti na tale kanal, spodaj bo rdeč gumb, subscribe in pa seveda me followati na vseh mojih socialnih omrežjih. Ura je 11:30 in jaz moram biti na letališču čez pol urce, tako da moram biti kar počasi doma. Se slišimo, ko pristanem v Frankfurtu, ker ne smem vlogati na avionu pa na letališču, tako da... Kva ne je, v glavnem. Se slišimo, ko bom v Frankfurtu. Čau! Oziroma samo jakenca sem se slekla pa čevle dol dala. Kar vidim zdajle je moj tušek, ko mi čakam in pa seveda pojslo. Drugač pa, pokažem vam sobo jutr, ker bo mečka dnevne svetlobe in bo malo lep zgledal, oziroma bom veliko lažje pokazala, ker zdajle je že noč oziroma je ura 9:30 zvečer. Bom pa tudi na hitro pojedla moje večerje, ker sem malo vlačna oziroma nisem jedla že 4 ure in ne bom mogla spati, če ne bom jedla. A few moments later. Jo, jaz sem lih iz potuša, moje lase so takili, zaradi figice, ki sem imela po mojem ene 12 ur. V glavnem, kako sem rekla, sem lačna in... Da vam pokažem, kaj sem si prinesla sabo za jest. Nudelne v kozarčku, jej! Vsi se boste spraševali, pa Lucija, zakaj ne naročiš pač room service oziroma karkoli, da vam povem. Fora je v tem, da ni noben drug v tem hotelu razen mi in ker imajo oni room service, je vse tako microwave food oziroma tako nahit narejena hrana in iskreno se mi ne da denarja zapraviti za 10 evrov za uno pogreto pico, če lahko pač en evro jem tole. Pa vem, da je za nič, ampak iskreno mi je pač škoda da 10 evrov za tisto za nič pico, no. Tako da ja, v glavnem, se bomo se jutro še kaj o tem pogovarjali, skreno se mi zdaj ne da. Dajmo zrihtati tele makrončke oziroma nudelčke. Madoniš, vodico so mi tudi dal. Komplimenteri. Zu ihre Erfrischung for your refreshment. Oh, thanks. Tele kozarčke pa mojem se noben ni dotaknil že cel let, odkar je ta korona, tako da ne hvala. F*** off. A me zajebavaš, stari. To mi delo vsaj z mehurčkom ni. Problem živce mi gre, če dajo kakšnem hotelu vodo z mehurčki, stari. Kaka si žejen, ne moreš piti mehurčkov, ne moreš! Gremo zdaj akcija, pogreti vodico in gasa. A dej nehi, a dej moram pa to še vklopati. Kam, stari? What the fuck? Tle vidim en štekar, ampak je že nekaj vklopljen. Ko pa je tole še en štekar. Pač what the fuck? Za kva moram iskati štekarje? Kako se to prestal? O moj bog, prav ne moram prestaviti, what the fuck? A veš kva? A veš kva? Evo ga. To je pa tudi to kratko stari, da tudi nekamor gre. Se gre ven, lej. Boljš. Ne, hitam se. Malo, Lucija, slaba šala. Dej deli, prosim. Dela. Nikoli še nisem imela to firmo, tako da po mojem bo zanič, ampak kaj čmo, vas bom kar tlele postavila. Vem, sama svinarija, ampak res mi paše to zdaj, oziroma se mi ne da naročati room service. Aha. Po mojem, če bi šel kdo imel moje sobe, bi si mislil, what the fuck ta dela noter. A se sama sabo pogovarja, ali kva? O, lej, še viličko dobim. Tuno, to zložljivo. Magic. What the fuck?
zanosil se mi je, what the fuck? Hello? Tole mi pa del res ni bilo čist jasno, po mojem se je zarosil od pare. V glavnem zdaj pa samo poliješ mičke, no. Diši po kemikalijah. A veš, kaj je ful fora, a ne? Haha, jaz se spomnim, ker sem to ful hotla jaz, ker sem bila mehna, oziroma tako, ker sem bila pač najstnica in mi mami nikoli ni kupila, oziroma še takrat, ker mi je, oziroma, ker sem si, je bila tako, oh, fuj, kva to svinarijo ješ, bla, bla, pa se je imela prav, ampak zdaj, ker imam pa svoj denar, ker sem samo zadostna ženska, si pa kupujem take pizderije, ker si včas nisem smela, tako da mami, da jaz tole dele jem, to si ti zajebala. Res. Hecam se, mamica, rada te imam. Tole pojem, pa gdem spati. Pa se slišimo jutri. Čau! The next day. Dobro jutro, vlog. O, boh, Marija. Mečkom boljš. Res je lep dan zunaj in danes je nedelja, oziroma velika noč, oziroma jutri je velikonočni ponedeljek. Nimam sabo nič jajc pa šunke pa teh stvari, da bi praznovala veliko noč. Žal imam v Dubaju in bom praznovala, ko prijem nazaj. Bom pa zdaj naročila zajtrk, ker sem že mečkan lačna in je zajtrk samo do 10 in ure že 9:30 in ga nočem zamuditi, tako da, let's go. Good morning, with scrambled egg, yes? Can I have a cappuccino, please? 416, yes. I'll pay with cash, but I only have 50 euros, if that's okay, if you have change. Okay, I'll pay with cash then. Okay, thank you. Bye-bye. Mal smešen. V glavnem, glede na to, da imajo hotel odprt samo za nas, oziroma smo mi edine stranke, nimajo tistega samopostreženega zajtrka, nažalost, ker to je moje najljubši zajtrk. In moraš naročiti zajtrk pač po meniju, ki so ti ga dal vnaprej, pač kjer kavo boš, pa pač imaš neki par stvari. In to je to. In pa greš dol iskat in ješ v sobi zato, ker COVID, whatever. So rekel, da je zajtrk že narejen in da moram jeti hiter iskat, če ne bom mrzlo. V glavnem. Tako da, vemo, zdaj po zajtrk. Let's go, my friends! Imamo umešena jajčka, kapučino, cukrček, dve štručki kruha, mečken salamce, ne vem kaj je to, pa mojem da jogurt, če se ne motam, sirček, marmelada, puterček, croissants in to je to. Zdaj pa bom šla sam poklicati mojo družino, ker imajo tudi oni zdaj zajtrk za veliko noč, tako da bomo imeli skupaj zajtrk za veliko noč, ker so me že klicali, zdaj jih že molijo. Hello! A nas vidiš kaj? Ja! Čau! Jo, kako imate dobroč! Dala make-up gor, ker moram čez pol ure biti že zrihtana in wow, kjera svetloba. Ker moram biti čez pol ure že zrihtana in dol v avli, da se pač počekiramo in da gremo na letališče. Noč posebej ga nisem delala danes, gledala sem Netflix, zmontirala sem video. Zelo tazga ne zabavam ga za vlog, tako da iskreno mi je žal, ker ne moram jeti ven malo pokazati Frankfurta, ampak v takšnih cajtih zdaj živimo. Moram priznati, mečka mi je bilo dolg čas. Govorila sem tudi za eno mojo kolegico, tako da mi je vsaj to popestril ta turobam dan. Zdaj pa nahitr še vse spakiram, naredim si še frizuro in poblečem uniformo, pa pa pičemo. Okidoki, jaz sem v uniformici, samo še jakenco dan gor pa čepico, klobuček, da vam pokažem, kako se namontira tole našo tradicionalno pač čepico. Tale šal, me vsi sprašujete, o moj bog, Lucija, se to kaj omaže, se to kaj omaže? Ja, vedno se omaže tle od make-upa, kaj ga imamo tako gor. En tak fun fact, pazi to. Naješka se odstrani in se umije, pač ful dobra inovacija. To se odstrani, se preprosto da pač v sušilnico in tada, dobiš novega oziroma očiščenega. Zdaj, ker jaz to rabim, dam pač to nazaj na kapo in je spet
nazaj. Torej, kapca naj bo kao, tako ene 2 cm od obrvi, torej tale del, tale znakac je na desni. In potem vzameš šal, ga na koncu razpoloviš na polovico, ker je preveč širok. Lahko ga pol daš še na eno polovico, torej na četrtino. In ga to vzameš in ga zavrtiš, in da ga mečkam potegneš. Evo. In na to ga daš v bistvu tukaj noter, torej v ta kanalček, kako ne to rečemo, glavnem. Popravaš, da to majčkan lepš zgleda. In to je to. To nosimo na vseh javnih mestih, torej letališča, avtobusi in podobno. In pa za sprejem potnikov, potem pa damo pač ta klobuček dol in smo samo pač v uniformi, da ne rabimo nositi tega celo pot, ker... Zakaj bi to nosili cel let? To je to, zdaj pa mi manjka samo še jakenca. Hi, a ste v redu? Drugače, lih noč dela tukaj v Frankfurtu in iskreno se čist nič ne veselim tega leta, zato ker je fora, da pač letimo celo noč nazaj. To pomeni, da prijemam 6 zjutraj nazaj v Dubaj in spet ne bom spala 24 ur, tako da juhuhu. Tada, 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 tada. To je to, to je cela umetnost. V glavnem, jaz upam, da ste uživali v temle vlogu. Ne vem, če bom tle zaključila vlog, če nadaljujem, pol nisem tle zaključila.